Spoštovane liksarce, spoštovani liksari, lepo zdrav z Dunaja. Kot vidite, je tukaj simbol Slovenije. In kruto je, da v tujini Slovenijo bolj cenijo, kot se ceni doma. To je sicer park Sigmunda Freuda. In glede na to, da je zbolela duševnost problem naše države, seveda v splošnem pomenu, je na nas, da vzamo vajeti v roke in pričnemo z neko katarzo politike. Na nas to pomeni narodu, ki se zaveda, kaj se v državi dogaja, in narodu, ki se zaveda, da je se opravičujem, ker sem utihnil, samo iščem Slovenijo na tleh. No, in narodu, ki se zaveda, da je politika tisti vzrok za težave, ki so v Sloveniji nastale. Tako da ni to neka višja sila iz vesolja, ampak so povsem preprosto rečeno lopovi iz političnih strank. In politične stranke so tolpe, ki so si državo organizirale tako, da so jo izčrpavale, kot denimo tajkuni in kriminalni direktori izčrpavajo podjetja, ki so po večini žal že propadla. In tako se seveda lahko zgodi za državo, kjer pa je pač ta razlika, da se država lahko mnogo bolj zadolžuje. Naša država je trenutno bolna, potrebuje enega, rečemo temu v tem kontekstu Sigmunda Freuda, da jo reši in da se spet utire na tisto pot, kajti Slovenija je čudovita dežela in ta softver v glavah ljudi je tisto, kar preprečuje, da bi bila tudi čudovita država. Tako da na nas je. Rečimo kriminalni politiki ne in pričnimo tukaj na teh lokalnih volitvah, ki pridajo. Izvedimo neko katarzo. Takšno mirno revolucijo, brez prelivanja krvi, razbijanja, ampak enostavno z močjo demokratičnega odločenja oziroma orodja, v tem primeru volitev, odstranimo politične stranke z instanc odločenja, kajti zavedati se moramo, da so politične stranke tisto, kar je primarni vzrok, da je Slovenija v tako slabem stanju. In potem bomo tudi sami ponosni na svojo državo in se ne bomo počutili kot neki bebci in kot hlapci v tujini iskali dela. Da nimo dodam še, ker sem že to pričel. Tudi ta primer, ki ga jaz izvajam, detaljirano poslikam, tuj poslikam Dunaj in v takšni svetovni metropoli projekt pade na plodna tla. Doma, ki bi pa krvavo potreboval vsakršno inicijativo vsakega človeka, ki se mu ljubi, pa je tako, kot da bi se pogovarjal s temo. Tako da, še enkrat, naredimo, izvedimo politično katarzo in to na volitvah 5.10. Stari obrazi naj bodo pospravljeni stran z demokratičnim orodjem, ki se mu reče volitve. Amen.